zakaj so žabe dvoživke tako pomembne. Ne samo v simboličnem smislu, ker danes izginjajo, morda smo utopeli, ker izginjajo skupaj z drugimi živimi biti, za razloge, ki bi zdaj le vsak od vas, čeprav niste biologi, znal našteti. Poseganje v življenjsko okolje, segrevanje ozračja in tako naprej. Mogoče so to zlajnani pojmi. Vendar, če pogledamo podatek, da so bile prav dvoživke prva živa bitja, ki so svoje noge položile na kopno, pred 350 tisoč leti, in če bom rekla zelo sodobno, da so bile model, ki je uspel preživeti vse kasnejše dogodke na Zemlji, množična izumrtja, segrevanja, ohlajanja, ledene dobe, vse, kar se je godilo teh 350 tisoč let na Zemlji. Videle so vzpon in padec dinozavrov in danes jim grozi izumrtje, ne samo tako klasično, kot morda drugim živalskim vrstam, ampak še mogoče iz enega razloga, ki je javnosti veliko manj znan. Ena največjih groženj v naravovarstvu je preseljevanje organizmov. In šele dobro desetletje nazaj je znanost odkrila, da predvsem tropske dvoživke, predvsem žabe, umirajo pred našimi očmi. Vzrok je glivično obolenje, ki je za večino dvoživk, s katerimi se srečajo, smrtonosno in do danes ne poznamo zdravila. Smrtnost je v največjih primerih do 80% v nekaj mesecih na področju, ki ga ta gliva prizadane. Ta gliva se je v naravi predvidoma razširila s preseljevanjem dvoživk. Že v začetku 20. stoletja so žabe začeli, žabe krempličarke, uporabljati kot prve nosečnostne teste. Torej s preseljevanjem po celem svetu, z nekontroliranim izpuščanjem tudi teh glivičnih bolezni iz akvarijev in tako naprej, se je bolezen po svetu razširila. Mislim, da smo jim najmanj dolžni danes to, da jih zavarujemo in da storimo vse, kar je v naši moči, da jih ohranimo. Pred leti sem govorila s kolegi, ki so obiskali Avstralijo v času olimpijskih iger in na vprašanje, kje so našli ves ta prostor, so mi odgovorili, smo jih vprašali, pa kaj je bilo pa prej tam in so rekli nič. Ta nič je bilo močvirje. In danes bi vam radi pokazali s temi plakati, kdo živi v tem nič, ta nič. Ta nič so ena najbolj barvitih živih biti. Ta nič so za človeka ena najbolj koristnih živih biti, ne samo zaradi uničevanja mrčesa, zdaj sem rekla nestrokoven pojem, ampak mogoče vsem najbolj razumljiv, ki posledično prenaša mnoge bolezni, naj omenim samo malarijo, živa bitja, ki so tudi ena najbolj strupenih, pa zaradi snovi, ki jih vsebujejo v koži, predvsem zato, da se obranijo tudi same svojih bolezni, predvsem pa plenilcev, vsebujejo učinkovine, ki jih uporabljamo za zdravljenje sodobnih bolezni, kot so rak, kot so srčna obolenja, kot je HIV in še mnoge ostale bolezni, kot so antibiotiki, sredstva kot so antibiotiki ali pa sredstva proti bolečinam. Torej, že s to razstavo smo želeli natrest nekaj podatkov morda, ki vas bodo presenetili. Tako kot je že direktorca omenila, da živi pri nas modra žaba, ki je prav pretekli vikend zaživela v svoji prelepi sini obarvanosti v krakovskem gozdu in v vzhodni Sloveniji, torej dva dni na leto je modra. Ne samo to, še drugih bolj osnovnih stvari o teh živih bitih ne vemo in ni samo poslanstvo šol, da izobražuje o živalih. Po zaključenem šolanju je živalski vrst ena najbolj pomembnih, ali pa bom rekla osrednja in najbolj pomembna inštitucija pri nas, ki ljudi izobražuje o sodobnih spoznanjih in kar je še pomembno, na način, ki je učinkovit, torej ko so ljudje v sproščenem okolju na zabaven in izkustven način. Torej na fotografijah s to razstavo zunaj smo, bom rekla, podali predvsem nekaj osnovnih informacij o ogroženosti razreda dvoživk kot takega. V vivariju si lahko ogledate v fotografijah, v slikovnem materialu
vse slovenske predstavnike, torej 19 vrst. Nekatere od teh tudi gojimo v terarijih. Obenem se pridružujemo svetovni kampanji zbiranja sredstev, torej za ohranitev ene živalske vrste v naravi, da se naučimo, da jo ohranimo, kaj je potrebno v času, dokler ne najdemo zdravila pred smrtonosno glivo. Da dvoživke vzamemo v ujetništvo, za mnoge jih sploh ne znamo gojiti, torej proučimo sploh, kakšna naj bo gojitev, kako se jim da pomagati in potem posledično, ko bodo recimo odporne, eventuelno vrnitev v naravno okolje. Vseh te stvari danes še niso znane, kaj bi jim lahko in kako pomagali. Torej, raziskave so na tem področju intenzivne in simbolično je potrebno zbrati za ohranitev ene vrste in proučevanje 100 tisoč evrov. Zakaj je ta številka simbolična? V starem Egiptu, kot veste, v času poplav je bila pač to eno od prekletstv, ko so spomladi iz Nila, kot se je zdelo, iz nič prišle trume žab na kopno, tako kot se to dogaja vsako leto tudi iz naših bajerjev nazaj v gozd, pa še pred tem iz gozda v naša vodna telesa. In najvišje število, ki so ga takrat poznali, so pisali v simbolih, je bilo 100 tisoč. In vse, kar je bilo več, je pomenilo mnogo ali pa mnogokrat 100 tisoč. In simbol za 100 tisoč je bila prav žaba. Torej, zaradi te svoje številčnosti, ki je mnogokrat pestila prebivalce ob reki Nil.